Dober dan, še v mojem imenu. Prej smo se hecali, da rdečega tepiha zame ni, ampak vidite, je bilo vseeno. On trej je bil poseben, ker smo menjali baterije, tako da ne moram, da ne bi bil poseben. Bo, krasno. Lejte, v pomanjkanju posvečenih oseb, ki so doktorirale iz Božje besede, so pač poklicali nekoga, ki je diplomiral iz umetniške besede, da bo zakrpal luknjo, tako da upam, da vas ne bom preveč vznemiril. Na sestankih se trudimo imeti prvo besedo, v domačih prepirih zadnjo besedo in s tem bomo začeli. Ni vedno lahko in prijetno imeti prve besede. Vse na tem svetu ima svoj začetek in konec, tudi naše življenje. Razprostrto čez vzpone in padce od prvega do zadnjega dne. Vemo, da so si naši starši zapomnili naše prve besede in živimo in vzgajamo v upanju in veri, da si bodo naši otroci zapomnili naše zadnje besede. Pa vendar je vse brez spomena, če z vsemi svojimi besedami, izrečenimi in neizrečenimi, zapisanimi in nezapisanimi, premišljenimi in nepremišljenimi, ne živimo in ne oznanjamo edine prave, učlovečene Božje besede. Morda veste, kdo vas je držal za roko, ko ste napravili svoj prvi korak. In morda ob uri, ki pride, ne boste vedeli, kdo vas drži za roko, ko boste napravili svojega zadnjega. A to sploh ni pomembno, če vaši koraki ne hodijo po Gospodovih poteh. Če ob trenutkih počitka ne prisluškujete, kje odmeva Božji korak. Verjetno ga ni med nami, ki ne bi ustrepetal ob spominu na prvi poljub, prvi objem, prvi dotik. A večina nas verjetno tudi trepeta pred trenutkom, ko bomo zadnjič poljubili, zadnjič objeli in se zadnjič dotaknili. Pa vendar so vsi spomini in strahovi le prah in pepel, če se odeti v figovo listje, vse življenje skrivamo pred Božjim poljubom, Božjim objemom, Božjim dotikom. Lahko si le predstavljamo, kaj smo ujeli v svoj prvi pogled, ko smo prvič odprli oči. In prav tako si lahko le predstavljamo, kaj bomo ujeli v svoj zadnji pogled, preden bomo zatisnili oči. A če v življenju iščemo Božji pogled, če se na svet in na ljudi okoli sebe trudimo gledati skozi Božje oči, potem smo lahko prepričani, da bomo v večnosti zrli njega, ki nas varuje kot zenico v očesu. Bog ve, kaj je bila naša prva misel in Bog ve, kaj bo naša zadnja. A če živimo tako, da je Bog naša prva in zadnja misel, če z njim začenjamo in končujemo svoje dneve, svoje leta, svoje prve in zadnje reči, potem smo lahko trdni v veri, da Bog misli na nas. In kakršnakoli že je bila prva misel, spočeta verjetno že v materinem telesu, prav gotovo pa v njenem naročju, če smo živeli Božjo besedo, če smo iskali Gospodovo pot, če smo se prepustili ljubečemu Božjemu objemu in pogledu, potem nas bo naša zadnja misel brez sence dvoma popeljala v Božje naročje, v njegovo telo. Vse na tem svetu ima svoj začetek in konec, tudi naše življenje, razprostrto čez vzpone in padce od prvega do zadnjega dne. Morda se nam zdi, da si lahko lastimo prvo besedo, a njemu, ki je začetek in konec, alfa in omega, pripada zadnja beseda, ki te v življenju včasih vrže ob tla. In ni razlika, ali priletiš na kaj travnatega, morda mivkasto peščenega, ali pa se razbiješ in do krvi raniš na skalah, na grobem betonu. Zato mnogi iz strahu, da se ne bi poškodovali, da se ne bi ranili, da ne bi krvaveli, svoje življenje omejijo na mehak pesek in se izogibajo trdne podlage. Pa čeprav Jezus v svoji priliki zelo jasno pove, kako se godi tistemu, ki zida na pesku in kako je s tistim, ki gradi na skali. Vendar, če tudi pridre vodovje, ki spodjeda pesek, na katerem zidam, lahko že nekaj lopat cementa povzroči konkretno spremembo. Starši vsi po vrsti prav radi pametujemo in prisegamo na svoje vzgojne metode. Kuharji odkrivajo svoje skrivne sestavine in recepte, športniki razlagajo driblerske finte, mojstri vseh vrst hvalijo svoje orodje, ta ključ je za to matico, ta žaga za ta les, zdravilci spet ta čaj je za to bolezen, ta žavba za ono. Zlepa pa ne boste našli zidarja, ki bi se raznežil v pogledu na 50-kilski papirnati žakelj in bi vam solzami v očeh povedal nekaj ganljivih besed o cementu. Lepo vas prosim, no, cement je cement. Poleg vode in peska sestavni del vsakega betona in to je to. Težko boste kaj več izvedeli od možaka, ki pri mešalcu šteje 4 lopate peska, pol lopate cementa, 3 lopate peska, pol cementa, malo vode.
Mislite, da ve, zakaj in na kakšen način cement poveže vodo in pesek v trd beton? Ob mešalcu ne šteje izobrazba, temveč izkušnja. In izkušenj ima na pretek. In ve, da potrebuje vodo, pesek in cement. In da je razmerje teh treh različno v temeljih, različno v stopnicah in različno v škarpah. In da napake, preveč ali premalo cementa ali vode ali peska, povzročijo razpoke ali še kaj hujšega. Moje življenje ni nekaj dokončnega in dokončanega, je nekaj, kar moram graditi, vedno znova iz dneva v dan. In ko se potim ob mešalcu, ko gradim svoje življenje, uporabljam 3 osnovne elemente: pesek, vodo in cement. Pesek je vera. Kako hitro zna spolzeti skozi prste. Grabiš, pa nimaš kaj prijeti. Voda je molitev. Odžeja, osveži, zalije, a pride tudi suša. Cement je Božja beseda. Poveže in zlepi. Da trdnost. Včasih pa ne da dihati, duši. Vse troje je vedno nujno potrebno, a ne vedno v istem razmerju. Temelji mojega življenja so drugačni od stopnic, ki vodijo v višje nadstropje, in moje škarpe, moji okopi so drugačni od okenskih polic. Če Gospod ne zida hiše, se zaman trudijo z njo njeni graditelji, da ne bo kdo rekel, da so te zidarske misli iz trte izvite. In če že, sem jih izvil iz tiste trte, katere mladika sem, tako vsaj upam in se trudim. In je razlika, ali se ti življenjske sanje razblinijo kot milni mehurčki, ali pa se razletijo na 1000 koščkov, kot steklo, ki pade na beton. Ko spet posije sonce, za milnimi mehurčki ne ostane niti lužica. Za steklom boš na kup pometel vsaj črepinje. Pred dnevi, ko smo zjutraj pred šolo in službo kot običajno molili jutranjo molitev, sem pomislil beton. Zdaj pa še kako se to prav stvarno odraža v življenju. V trenutku slabosti, načet od poletnega počitniškega brezdelja, skoraj dolg časa, sem pogledal proti vrhu gore in vrgal kost nič hudega sluteči možini, ki je mirna in zamišljena sedela poleg mene, rekoč: bi šla? Morda? Možina se na videz ni zmenila za kost, čez čas pa je brez besed ustala, šla in mi nič hudega slutečemu pripravila sendviče, v nahrbtnik vrgla še prvo pomoč ter pulover in mi zjutraj še utrdite mi na vprašanje: a ti to čisto resno? Mirno in zamišljeno odgovorila: zvečer mi boš hvaležen. In sva šla, čisto resno. Vzpon kot vzpon. Naredila sva tako rekoč vse napake, ki jih mora narediti nekdo, ki se vsake toliko zbudi iz turističnega dremeža in se gre igrat planinca. Od tega, da sva malo zgrešila pot in sva se vrnila na izhodično točko, do tega, da sva se v prvo strmino zagnala, kot da gre za svetovno prvenstvo, in je bilo posledično pri vdihu vedno premalo sape, pri izdihu pa vedno preveč. Ko bi bilo potrebno zaužiti malo vode, se nisva ustavila, ker sem bil ravno v naletu. Ko pa sem se končno ustavila, sem se nažlampal, da se mi je potem med hojo polivalo čez rob in je bila majica mokra, kot da sem se polil, ne pa pil. Skratka, ugotovil sem, da imam želje 17-letnika, voljo 24-letnika in kondicijo 60-letnega kadilca z astmo in umetnim kolkom. A kot če tolikokrat prej, se je znova izkazalo, da če je duh voljan, meso pa naj bo še tako slabo, slabotno ali v mojem primeru pol mrtvo, nima izbire. In mora iti, kamor ga peljeta glava in srce. Malo trme pri vsem tem početju nikakor ni odveč, čeprav bi bila boljša kondicija. Prišla sva na vrh. Pot je bil obrisan, razgled je bil lep, čaj sladkan. Na vrsti je bil povratek v dolino, da bo še kaj od dneva, kot se reče. In sledil je tisti čudni življenjski paradoks, ki je znan vsakemu turistu, ki se kdaj pa kdaj igra planinca. Le naivnež kot jaz ga vedno znova pozabi in boleče izkusi v praksi. Namreč, da je spust težji in nevarnejši od vzpona. A duh je, čeprav nekoliko skrhan, moje klinično mrtvo telo vseeno privlekel do konca, do doma. Zvečer, ko so se mi povrnili občutki v spodnjih okončinah, o kakih hvaležnosti ni bilo ne duha, ne sluha, niti slutnje. A po nekaj dnevih, ko sem lahko spet brez bolečine zravnal hrbet, ko sem lahko vstal iz fotelja brez pomoči rok, sem pogledal proti vrhu gore in rekel: osvojil sem te, spet, morda ne zadnjič. In sem bil hvaležen. In razmišljam, naše življenje so hribi in doline, vzponi in spusti, gore, same gore. Gora Horeb, gora Božjih zapovedi, gora Tabor, gora spremenjenja, gora Blagrov,
gora življenjske modrosti in vere. Oljska gora, gora premišljevanja in sprejetja, pa tudi gora v nebohoda. Gora Kalvarija, gora trpljenja, ki je ani hecno bolj hrib kot gora. In gora Gospod poskrbi v deželi Morija, gora popolnega darovanja, morda najtežja od vseh, a je spust sladak. In so ljudje, ki se vzpenjajo kar naprej, vsak dan druga gora, celo več gora v enem dnevu. In so ljudje, ki se vse življenje vzpenjajo le na eno od gora. So ljudje s kondicijo in so ljudje, ki se vsake toliko zbudijo iz turističnega dremeža in se grejo igrat človeka. In je hvaležnost ob večernem mraku, ko gledaš goro in ji šepetaš, osvojil sem te, spet, morda ne zadnjič. In še teološki vidik vsega tega. Stal je na gladini vode in rekel, pridi. Jaz pa sem se bal in se mu nisem upal približati. Bal sem se. Nisem se toliko bal valov in vetra, viharja, ki je divjal. Nisem se bal, da bi potonil. Bal sem se njega, ki je stal sredi viharja na gladini vode, ves svetav in lep kot prikazan. Bal sem se mu povedati, da sem se ga bal. Stal je na vrhu gore, kar naenkrat se je spremenil. Zaslišal se je glas, je bil to veter ali plahotanje golobjih kril, da sem v strahu padal po tleh. Rekel je, vstani in ne boj se. Jaz pa sem se bal in se nisem upal dvigniti. Bal sem se. Nisem se toliko bal glasu, je bilo to grmenje ali sem res slišal besede. Bal sem se njega, kajti obraz mu je zasijal kot sonce in njegova oblačila so postala bela kot luč. Bal sem se mu povedati, da sem se ga bal. Stal je na cesti, vprašal sem ga, kaj naj storim, in odgovoril mi je, razdaj, kar imaš in hodi za menoj. Jaz pa sem se zbal in odšel. Zbal sem se, ne poti, ne revščine. Klance premagujem z lahkoto in imetja mi ni mar, zbal sem se njega. Kajti v njegovih očeh sem videl toliko ljubezni, ki je nisem bil vreden, da sem se obrnil in odšel. Bal sem se mu povedati, da sem se ga zbal in da ga ne zmorem ljubiti tako, kot on ljubi mene. Vstopil je pri zaprtih vratih, kako naj les zaustavi to, kar kamen ni mogel, kako naj za pahu uspe to, kar ni uspelo smrti. In jaz sem trepetal od groze. Pokazal mi je roke in noge, svojo prebudeno stran, te rekel, ne boj se, jaz sem. Jaz pa sem se bal in si nisem upal stegniti roke. Strah me je bilo položiti prste v njegove svete rane. Bal sem se. A čeprav se mi ob pogledu na kri obrača želodec in medlim že, ko se urežem z nožem, se nisem bal sledov trpljenja, kronanja in bičanja, sledov žebljev in sulice. Tudi zato ne, ker so bile njegove rane kot cvetovi, posušene kaplje krvi pa kot rubidi. Bal sem se njega, kajti bil je še svetlejši in lepši kot tedaj, ko je hodil po vodi. Njegov obraz je bil še bolj sijoč kot na gori, razsvetljen kot 1000 sonc. Bal sem se ga, ker sem v njegovem pogledu, v njegovem prebudenem srcu videl ljubezen. Brezmejno ljubezen, brezpogojno ljubezen. Ljubezen, ki je neskončna in dokončna hkrati. Noro ljubezen. Ljubezen, ki ji nisem upal verjeti, ker sem jo zapustil in izdal, zato sem se bal. Bal sem se mu povedati, da se ga bojim. On pa je ponovil, ne boj se, jaz sem. Zbral sem ves pogum in se približal. Dotaknil sem se previdno, le s prstom njegovih dlani. Stegnil sem roko, da bi se dotaknil še strani, tedaj pa me je rana posrkala vase. Srce me je potegnilo k sebi, naprej in skozi. Šel sem ves skozi njegovo poveličano prosojnost. Moje telo je drselo skozi njegovo telo. Za kratek svetov hip sva postala eno, a me je vleklo še naprej in naprej. In kar na lepem sem se znašel na drugi strani, ki pa ni bila druga stran, ampak prva in prava. V sobi, kjer so bila vrata zaprta in zapahnjena, kjer je bilo vse enako kot prej, a vse popolnoma drugače, ker se nisem več bal in ker nisem bil sam. Mnogo nas je bilo, ki nas je bilo strah, a smo šli skozi njegovo telo, ki nas je bilo strah, a smo postali njegovo telo. In ko je rekel, pojdite po vsem svetu, je nastal z neba šum, kot bi se bližal silovit vihar in oplazilo me je,
kot bi mi že reč plamen šel preko glave. In nihče več se ni bal. Odprli smo vrata in stopili ven. Odprite vrata in pojdite ven.